in se uporabljajo za poletne izlete na obaro. Obaro. Jo, seveda, samo tebi bi pač prišli zaradi tvoje višine do kolkov, nekje. Kolkov? Glej, kdo je jezen, pa da mu gre vse na živce. Ja. Ful dobro, stari, daj še tako za eno. Ti bi bil lahko tudi na Instagramu. Prav, da nima kem roke dati. Paš kaj, pikec? Glej, koliko manjši izgledaš na tej sliki, stari. Ja, daš lepo stran. Wow. E, koliko imaš ti širok objektiv, tudi Darko to dobiš, stari. Ja, in to cel ga.